Delavke in delavci, državljanke in državljani, v imenu Konfederacije sindikatov javnega sektorja, učiteljev, učiteljic, medicinskih sester, delavk, policistov, novinarjev, vas lepo pozdravljamo. In delavci ne moremo vplivati na ključna vprašanja ekonomske in socialne politike. Če nas vlada postavlja pred izvršena dejstva, to ni nobeno socialno partnerstvo. Aktualna oblast je prostor dialoga izničila in nas dobesedno nagnala na ulice. In dokler nam ne vrne pravice do enakopravnega dialoga, dokler interese delavk in delavcev ne bodo spoštovali in upoštevali, bomo na ulicah tudi ostali. Mačarska, kjer ni že dolga leta nobenega socialnega dialoga, sindikati pa so potisteni v kot in marginalizirani. To se v Sloveniji ne bo zgodilo. V Konfederaciji sindikatov javnega sektorja zavračamo represijo nad mediji in smo solidarni z delavci Slovenske tiskovne agencije, ki se bori za mir na obstoj. Zavračamo pot, ki vodi v smer avtoritarne, patriarhalne in izključujoče družbe. Smo tukaj, skupaj s civilno družbo, skupaj z vsemi vami, za demokracijo, za pravno državo, za socialno državo, za pravice delavk in delavcev, za interese sindikatov, da imajo pomemben položaj v pogovoru z oblastmi, ki nas iz tega pogovora iztiskajo in ignorirajo. Skupaj bomo premagali!